Danes bo beseda tekla o menstruaciji, o ženskem telesu, o zdravju naših rodil, o naši cikličnosti in vsem, kar spada zraven. Z mano je Ines Stojanovič, menstrualna mentorica in licencirana svetovalka za simptotermalno metodo Sensiplan. Ines, lepo, dobrodošla. Ja, živja. Mogoče začetek kar takoj, čeprav bomo danes govorili o ženskah, da takoj povemo, da tudi moški lahko poslušajo to temo. Se mi zdi, da je pomembno, da se bolj, mislim, da je to mogoče nek način, kako se lahko bolj razumemo, da vemo več. Ja. Najprej hvala, ki smo povabili. Z veseljem. Drugače pa ja, sem itak, ne vem, jaz pa svojemu partnerju sem opazila, ker sem začela ful govoriti o tem, da je tudi on bil presenečen nad stvarmi, ki jih sploh ni pač vedel, ne, v ženskem telesu. In definitivno je to ena tematika, ki je zanimiva za vse, ne glede na spol in tudi ne glede na starost. Ker so ena informacija, ena stvari, ki jih enostavno nismo dobili v šoli, nismo jih dobili v ginekoloških ordinacijah, na spletu je zelo veliko popačenih informacijah in če hočeš res priti do enih, pač da imaš neko smiselno celoto, moraš imeti strast, da to prebrskaš, pa da veliko stvari prebereš, pa da veliko stvari naštudiraš. Tako da definitivno bo to tudi za moške zanimivo. Če neš drugega, da lažje razumejo, ali svojo sestro, ali svojo partnerico, ali pa da bojo se lažje o tem pogovarjali s svojo hčerko, da ne bo bil tak tabu ali pa tak sram, ali pa da bojo pa sploh vedeli, kaj se dogaja v telesu, da bo znala razložiti tudi naprimer svoje hčerke, če jih bo vprašala, kaj se mi dogaja. Ne? Tako da ja, definitivno tudi za moške. Seveda prvi korak je pa, da ženske bolj spoznamo svoje telo pa absolutno sebe, ne? Pol drugi korak pa, da nas absolutno še moški. Ja, ja. Mi smo pred časom imeli na Sensi en članek, ki je nekako spraševal ženske, če se jim zdi v redu, da bi vsaj prvi dan menstruacije bile proste. In so bili taki zanimivi odzivi, seveda številne so bile za, so bile pa tudi številne ženske proti, ne? Da pač se to ni bolezen, sej lahko ti zdan, če te nič ne boli, normalno stvari počneš. Bilo je pa tudi veliko komentarjev, ki se je pravčutili tisto neko sovraštvo do cikličnosti, do menstruacije in tam sem si jaz rekla, da je to tist prva stvar je res, da ženske, če se bomo mi sovražile svoje telo, menstruacijo, kako pa bomo pričakovali od moških, da nas razumajo, da nas imajo radi, če mi sebe nimamo rade. Ne, in mislim, da je glih to nekako, se mi zdi, da je tvoje poslanstvo, da bi ženske bolj sprejele, ne? Definitivno. Predvsem, da bi sprejele svojo neko ciklično naravo, da se ne upiramo temu, kar se nam dogaja v telesu vsak mesec, ampak da to sprejmemo in nekako, da zaživimo v skladu s tem, da spoštujemo svoje telo, tako kot spoštujemo, ne vem, ritme narave, ne, da ne sedimo, ne posadimo rožo ali pa, ne vem, paradajz po zimi, a ne, pač da spoštujemo to isto, da spoštujemo pa svoje telesa. Je pa res tudi, jaz se veliko krat srečam z uporom pri ženskah okoli tega, okoli menstrualnega cikla, sploh glede, naprimer, da počivaš prvi dan in tako naprej. Ampak po mojih izkušnjah so ponavadi nekatere te ženske, ki imajo ful upora. Eno je, da so na hormonski kontracepciji, kar zares ni cikličnosti in seveda potem tudi jim ni nič kaj takega. Drugo pa je, se mi zdi, da je ena taka nota, subtilna nota v družbi, da, a ne, če sem jaz pretrpela, boš pa tudi ti. A ne? Se pravi, če jaz lahko pritrpim, pa vsem pridem v službo, pa še za otroke poskrbim, pa še ne vem kaj vse, pa moraš tudi isto narediti. A ne? In jaz mislim, da je prvi korak, da lahko pridemo do tega, da sprejmemo to, pa da se lahko odprto o tem pogovarjamo, pa da vsake zaživi na svoj način, kakor pač želi, je, da se informiramo, da imamo neke osnovne informacije in podatke o tem, kaj se nam v telesu dogaja, ker je veliko stvari, ki jih ne vemo. A ne? In tukaj pride zdaj tudi Sensiplan metoda, a ne? Ja. Jaz sem zdaj pri tebi na tečaju, ki bi ga zelo priporočala. Mislim, da so to neke take osnove, ki bi jih v bistvu vsaka ženska mogla poznati. Verjetno bi bilo idealno to v najstniških letih. Ne, sicer, ok, tudi bolje pozno kot nikoli. Dej nam malo povej več o Sensiplan metodi, kako si, mogoče tudi kako je tebi pomagala za začetek, potem pa kako ti zdaj preko nje pomagaš ženskam.
Ja, se pravi, senziplan metoda je simptotermalna metoda. To je v bistvu naravna metoda in je ena izmed visoko zanesljivih naravnih metod. To ni larifari, to ni, da štejem jaz, kdaj bo luna polna in tako naprej, ampak tukaj je odzadnje institucija, kjer so endokrinologi, ginekologi, raziskovalci in pač ta metoda se je razvila, v bistvu že ven prišla leta 1965. In ta metoda temelji na tem, da poznamo, dobro poznamo menstrualni cikel in delovanje reproduktivnega sistema. In s tem, ko mi poznamo delovanje reproduktivnega sistema, mi vemo, lahko potrdimo, da se je ovulacija v telesu že zgodila. Nikoli ne moramo predvidevati, lahko pa na podlagi tega, ko si spremljamo telesne znake, kot veš, temperaturo, bazalno temperaturo sluz ali pa položaj materničnega vratu, lahko v bistvu mi vemo, kaj se dogaja v našem telesu. In meni je ta metoda super. Jaz sem do te metode v bistvu tako prišla, da moja predzgodba je bila, da sem že od prve menstruacije imela zelo, sem kapljično krvavela lahko en mesec, dva meseca in seveda ginekolog mi je že pri 16 letih predpisal tabletke. Takrat jaz nič nisem zvedla o tem, o PCOS, nič mi ni bilo o tem razloženo, povedano, sploh nisem vedla. In sem potem po okoli 22 leta pač prenehala z jemanjem, sicer zelo z uporom, zaradi tega, ker enostavno mi je manjkalo veliko informacij in ko mi je pač ena ženska povedala, da se ne zgodi ovulacija in da to ni dejansko menstruacija, ta krvavitev, ki imaš na tabletkah, sem bila jaz tako, ne, to zihar je, to ne more biti temu tako. In pa sem mogla sama raziskati pa prebrati par stvari, da sem dojela, a ja, to pa v bistvu drži, a ne? In sem v bistvu potem prenehala z jemanjem in sem takrat eno leto vsak dan krvavela. Mes sem šla tudi na reproduktivno kliniko, takrat sem prvi zvedla, mi je v bistvu ginekolog rekel, ja, sej, vi imate PCOS, pa jaz kako sej, prvič o tem to slišam, se pravi, to je sindrom policističnih jajčnikov, ki ima veliko ženska, ne? Lahko imaš več tipov PCOS, lahko je posledica inzulinske rezistence oziroma pač ti to spodbudi ali pa preobremenjena nadledvična žleza, naprimer. Ne? In v glavnem, seveda se mi pa ponude dve opcije, če bi želela zanositi, imam eno vrsto tabletk, če ne bi želela zanositi, pa nazaj na hormonsko kontracepcijo. In pa če sem vedela, da to zame ni rešitev, zaradi tega, ker če bi bila to rešitev, potem bi se v teh letih jemanja to že popravilo. Se pravi, ne bi se nazaj isti simptomi povrnili, če bi to delovalo. Tako da v bistvu takrat sem se podala na pot, takrat, če ni bilo tukaj v slovenščini člankov od tega, tako da k sreči sem prek faksa, ker smo imeli dostop do raznih raziskovalnih člankov, da sem lahko ful stvari prebrala in se izobrazovala. Pa sem začela sestavljati v eno celoto. Potem sem pa čisto po naključju ali ne po naključju šla na en in edini ženski krog, ki je bil v Kranju in tam sem spoznala eno punco, Katjo, ki ima tudi zavedanje plodnosti, tudi uči simptotermalno metodo in ona je predstavila pač, katero vse naravne metode obstajajo. In jaz sem bila tako, yes, to rabim, to jaz rabim, da jaz razumem, kaj se meni sploh dogaja. In pa sem se takoj nasleden mesec sem poiskala, kje je ta tečaj in sem šla najprej sama na tečaj, da sem se naučila te metode in pa sem bila tako ful zauzeta in sem hotla čez nekaj cajt licenco narediti, pa sem imela mes par ovir, ker je to sam v Nemčiji, pa moraš v nemško govoreče in pa sem bila že tako čisto odločena, jaz si bom pa zdaj nemško naučila svet nazaj. Pa da se bom pač to izobrazila in pol po parih mailih sem dobila odgovor, da bo imela v angleščini tečaj. No, long story short, sem pol postala še licencirana svetovalka in v bistvu meni je to ful dal, zato ker sem videla, ok, sem imela neredne cikle, kar je pomenilo, sem lahko imela tudi po 100 dni dolg cikl. Vmes sem lahko kaplično krvavela, ne vem, po 40 dni. Zdaj, jaz, če sem implementirala določene rešitve, v smislu, bila sem tudi veganka en čas, jaz sem lahko videla na svoji razpredelnici, ker to imaš tako grafična razpredelnica, se veš, ali to dejansko podpira mojo ovulacijo ali ne. In kaj si ugotovila? Da pač ne, a ne pri meni. In do določene stvari potem sem ugotovila, ok, mogoče, če dodajam cink ali pa selen ali pa magnezij, karkoli od tega, ali pa da, a ne, da jaz vidim,
držim to en cikl, dva cikla ali tri cikle, da vidim, ali so dejansko rezultati. In potem sem lahko v bistvu me to nekako vodilo v lastno raziskovanje sebe in v to, da sem podprla svoje telo na različne načine, tako fizični nivo, čustven nivo, da sem potem postopoma prišla do tega, da sem redno še ovulirala. In v bistvu prvo ovulacijo sem lahko pri sebi zaznala pri 26 letih, kar je, če tako gledaš, 10 let nekak nezmožnosti ovuliranja v telesu, ki pa vemo, da lahko povzroči kakšne posledice oziroma kakšne posledice se bo potem lahko pokazala šele, ko bom 50-60 let stara. In ja, zdaj za nazaj ne moram spremeniti, mi je pa to veliko dal v smislu, ne samo zato, da sem lahko uporabljala kot naravno preprečevanje nosečnosti, ki jo že uspešno uporabljam že 6 let, ampak tudi iz tega, da sem jaz videla, ok, kaj lahko jaz naredim za svoje telo, da se bom jaz boljš počutila, da ne bom imela več menstrualnih krčev, ker potem sem imela tudi hude menstrualne krče, takrat, ko je že prišla menstruacija oziroma, ko sem ovulirala, sem imela hude menstrualne krče, si naraj bi želela, da spet ne bi ovulirala, in da sem prišla potem do tega, da zdaj, ko imam menstruacijo, ko ovuliram in rednejše ovuliram, ne vsak mesec, ampak rednejše pa ovuliram, kar je definitivno ful velik napredek. In to se mi zdi, težko prideš do tega, če nimaš neke, kak bi ti mora rekla, neke jare spredelnice. V bistvu ta senzi plan je kot neko mesečno poročilo tvojega cikla. Ti tako, ko avto se ti pokvari, če nisi mehankar, ne veš, kaj narediti, in greš mehankarju pelat, da on ve, kaj popraviti. In na nek način je senzi plan tudi naše lahko urodje za razumevanje našega telesa, za razumevanje, zakaj ne pride do zanositev, za razumevanje, zakaj imamo menstrualne krče, za razumevanje, zakaj nimamo rednih ovulacij. Tako da ful stvari izveš preko tega, kakor samo, naravno preprečevanje nosečnosti ali naravno doseganje nosečnosti. Ja, tako se mi zdi, da smo sicer kao zelo razviti, da smo neka razvita družba, po drugi strani pa tako, ne vemo, včasih nekih osnov v svojem telesu. Ja, definitivno, ja. Se ti zdi pomembno, se pravi, da bi ženska res vedela, kdaj ima ovulacijo, ker jaz tudi poznam veliko žensk, ki pač se s tem ne ukvarjajo in ne vejo. Ja, absolutno, jaz mislim, da veliko žensk se s tem že šele začne soočati, ko želijo zanositi. Ampak v bistvu to, da ovuliramo, je pomembno za naše celostno zdravje. In to je nekaj, kar bi želela, da čim več žensk dojame, kaj to pomeni za celostno zdravje. To ne pomeni sam, da ti lahko imaš otroka ali ne, ampak to pomeni, da kakšno imaš ti kognitivno razmišljanje, kako imaš ti umiren živčni sistem, kako to vpliva na tvoje mišice, na kosti. Vemo tudi, da če leta ne ovuliraš, lahko imaš večjo možnost Alzheimerja v bolezni, ko si starejša. Isto za diabetes je lahko posledica tega, kar ne ovuliramo redno. Tako da ful enih stvari lahko izhaja iz tega zdravstvenih in čist je definitivno mnogo več, kakor samo to, a želim je zanositi ali ne želim zanositi. Je pomembno za našo počutje, se veš. Pač ne moramo to odstraniti iz našega telesa, čeprav si želim, ampak ne moramo odstraniti, da je to nekaj izven nas, to je nekaj, kar je znotraj nas. S čim je vse menstruacija povezana? Zdaj omenila si tudi živčni sistem. Na kak način? Verjetno vse, kar se nam dogaja, je povezano z... Ja, ok. Se pravi, najprej za menstrualni cikel, da se zgodi ovulacija, je najpomembnejša povezava med možgani, se pravi žlezo možganimi, in pa ovarji, se pravi jajčniki. In to poteka dvosmerna komunikacija. Brez te dvosmerne komunikacije se v bistvu ovulacija ne zgodi. In zdaj, najprej, da lahko razumemo, kako je menstrualni cikel povezan z živčnim sistemom in pa mora biti tudi ker smo tudi že se pogovarjali okoli travme, mislim ne tukaj, ampak se še bomo, je potrebno najprej razumeti osnovo menstrualnega cikla. In zdaj z osnovo bi se najprej začela to, da ženske nismo plodne vsak dan v ciklu, to je ena stvar, da je ovulacija enkratni dogodek, ki prednosajačna celica razgradi 12 do 24 ur predno propade,
Tako da ne moramo zanositi kadarkoli v ciklu. In zdaj, eno je, kadar imamo mi, recimo, da daljše obdobje kroničnega stresa. Vemo, da kadar imamo daljše obdobje kroničnega stresa, se nam dvigne kortizol in adrenalin. Adrenalin sicer kmalo pada, kortizol pa dlje časa ostane dvignjen. In zdaj, kadar imamo mi više nivoje kortizola, to po eni strani zavira, se reče folikel stimulujoči hormon, se pravi, to je folikel stimulujoči hormon, je tisti, ki spodbudi, da se folikli, jaz temu rečem, ki grejo na zaden šprint do dotične ovulacije. Se pravi, folikel stimulujoči hormon točno to stimulira folikle, da pride do dotične ovulacije. Tak, visoki nivoji kortizola zavirajo folikel stimulujoči hormon. Istočasno zavirajo luteinizirajoči hormon. Luteinizirajoči hormon ponavadi ženske prepoznajo preko ovulacijskih testov, ker ovulacijski testi v bistvu spremljajo nivo luteinizirajočega hormona. Kar seveda, kaj se to zgodi, če je to dlje časa, to pomeni, da se lahko do ovulacije pride kasneje, se pravi, se podaljša ta folikularna faza, to je faza od prvega dne cikla, prvi dan menstruacije do ovulacije, ali pa celo se lahko zgodi, da do ovulacije ne prihaja. Istočasno se je ena taka zanimiva stvar, se pravi, mi vemo v folikularni fazi, ki smo se že pogovarjali, prav prvi dan cikla, ki folikli gledajo na to potovanje do zrele jajčne celice. V tem popotovanju, ki najbolj dominanten folikel prevzame vlogo in se razvija, se proizvaja folikularna tekočina. In s tem, ko se proizvaja folikularna tekočina, se nam sprošča hormon estradiol. Estradiol je eden izmed estrogenov. A ne? In se pravi, to imamo v prvem delu cikla večje količine estradiola. Potem, ko pride do, že dotična ovulacija, se pravi, da jajčna celica skoči ven, a ne, se ta ovoj, v katerem jajčna celica bivala, se prične razgrajati. Se pravi, gre v rumeno telesce, iz rdečega telesca v rumeno telesce. In s tem procesom se nam proizvaja hormon progesteron. Se pravi, v ženske v reproduktivnem obdobju primaren vir progesterona je s tem, da mi redno ovuliramo. A ne? Druge so potem nadledvične žleze, ampak primaren vir je skozi ovulacijo. In sedaj, progesteron je med drugim lahko predhodnik kortizola. Kaj pomeni to, da če smo mi dlje časa pod kroničnim stresom, nam bo telo dal, se pravi, prednost, čisto laično povedano, preživetju in nereproduktivnem sistemu. Kar pomeni, da bo pokoristili vse resurse, ki jih ima, zato da bo telo lahko še naprej preživelo v tem stresu. Kar pomeni, da bo iz progesterona počrpal in ga spremenil v kortizol. Pa imamo pa že eno veliko zmešnjavo hormonov, kjer nam primankuje progesterona, se nam zavira folikel stimulujoči hormon, se nam zavira luteinizirajoči hormon in je logično, da do ovulacije vse težje prihaja. A ne? In je v bistvu je menstrualni cikel je direktno povezan z živčnim sistemom. A ne? Se pravi, ta komunikacija poteka preko živčnega sistema. Potem druga stvar za razumevanje, kako vpliva na živčni sistem, je pa ena, ki je meni ful fascinantno, so pa mitohondriji. Ne, če si kdaj že slišala za mitohondrije, mitohondriji so v bistvu prave celične elektrarne. Ne? Mitohondriji so v vsaki celici našega telesa. Ampak kar pa je manj znano je, naprimer, da mitohondri niso samo tisti, ki proizvajajo elektriko, ampak so tudi, se reče, okoljski senzori. Se pravi, oni prepoznavajo iz okolja, dobivajo določene informacije. In na podlagi teh informacij, oni gledajo iz vidika, koliko hranil imajo v telesu, kaj je razpoložljivo v telesu, kakšen je časovni okvir oziroma timing in kakšna je, v bistvu, če je varnost, če je prisotna varnost. In mitohondri, čeprav so mehni, tako mehni, imajo odločevalsko vlogo tudi. Se pravi, so sposobni sprejemati svoje individualne odločitve na podlagi tega, kaj dobijo informacije od zunaj. A ne? Mitohondri so ključnega tudi pomena, da se folikel lahko razvije do zrele jajčne celice. In zdaj, če smo mi dlje časa pod kroničnim stresom, bojo mitohondri tudi to v naših foliklih zaznali. Kar pomeni, da oni ne bojo dali
ne bojo sprejeli odločitve, da zdaj je dovolj hranil v telesu, dovolj varnosti in dovolj časa, da se zgodi ovulacija in da ženska lahko pride do zanositve. Tako je zelo, zelo, zelo majhne stvari, ki imajo tukaj ful pomembno funkcijo. Vemo istočasno, a ne, naprimer še en zanimiv podatek, vemo, da mitohondriji, največ mitohondrijev se reka, da je v srčni celici, ne, ker srce mora poganjati, se pravi do 15.000 mitohondrijev v eni celici, srčni celici. A uganeš, koliko jih je v foliklu? V enem foliklu jih je 100.000. Mitohondrijev. Je daleč največ mitohondrijev v eni celici, kjerkoli v telesu in to je v ženskem telesu. Zakaj? Zaradi tega, ker oni so sposobni ustvarjati življenje. Na, oni potrebujejo vse potrebno. Oni so sposobni proizvajati proteine, vse, kar je potrebno za to, da pride do oploditve, da pride potem do samega življenja. Na. Tako da, ponovadi se v mitohondrih srečajo večinoma ženske, kadar želijo z umetno oploditvijo ali pa ki imajo že dlje časa težave z neplodnostjo. Ampak to je pomembno, čisto iz vedika, pa morda je za nekatere dolgočasno, ampak iz vedika razumeti, koliko enih stvari se more poklopati oziroma koliko enih stvari je pomembnih za to, da se ovulacija zgodi in koliko enih stvari je povezanih istočasno z živčnim sistemom. A ne? Tako da je menstrualni cikel direktno povezan z živčnim sistemom in komunicira dvosmerna komunikacija, kjer v bistvu konstantno si sporočajo, kaj je sedaj v telesu naslednji korak, naslednja akcija, katera je sedaj potrebna naslednja akcija, da se zrealizira. A ne? Tako da to, če sem razumljivo odgovorila. To je zelo podrobno. Ja. Se pravi, če greva zdaj malo tudi na temo travme, ne? Ja. Kako ti potem umeščaš vpliv travme na zdravje rodil, na menstrualni ciklus? Se zdaj si že v bistvu začela s pojasnjevanjem. Verjamem, da tudi daješ temu pomen. Ja, mislim, to je ena stvar, katero tudi drugač pišem knjigo in je to velika tema, široka tema, ampak to, kar sem že zdaj povedala, kako en je vidik nivoja kortizola, kako vpliva, drug vidik je delovanje in razumevanje mitohondrijev. Eno je pa tudi še poleg sam tega razumevanja foliklov. Folikli so se prav taki mehurčki, v kateri biva jajčna celica. In zdaj, ženskega spola, mi se rodimo z določeno število foliklov. Približno 2 milijona. Do prve menstruacije, se pravi do pubertete, nam že večino odmre. Nam ostane cirka 400.000. In potem z vsakim ovulacijskim ciklu gre več teh foliklov na popotovanje in najbolj dominanten se razvije do konca. In v bistvu folikli so v tem času nekako v stanju, recva, zamrznitve. A ne? Vse dokler ne prije do dotičnega tega ovulacijskega cikla. In zdaj, kar je pa zanimivo, je pa to, da se potovanje foliklov pričneš še preden smo se mi rodile. Se pravi, tvoja mami, predno je zanosila, je bilo v enem foliklu tistej, ki bo potem postala zrela jajčna celica in ki bo prišla do oploditve, že zapisano, koliko foliklov boš ti imela in koliko foliklov bo tvoja hčerka imela. In zdaj, ena izmed stvari, kako se tudi naprimer lahko jaz si tako pojasnjujem ena izmed potencialnih možnosti, kako se travma prenaša po ženski liniji, je skozi pač maternico oziroma skozi jajčnike. Ne? Ker v bistvu, če je tvoja mami bila že v nosečnosti pod nekim stresom, kakršnikoli stresom, si v bistvu ti že kot otrok doživela prenatalno travmo. To je eno, ki lahko potem definira sam tvoj razvoj reproduktivnega sistema. Istočasno pa vemo danes, da travme iz otroštva, bodi si ali če je bila prisotna spolna zloraba, fizična, čustvena ali zanemarjanje, vpliva na sam razvoj možganov otroka, to vemo, istočasno vpliva na sam razvoj reproduktivnega sistema. In ne moramo reči, da ni povezan med sabo, ker zelo očitno je in zelo očitno so tiste ženske, veliko, veliko žensk, tako bom rekla, veliko, veliko žensk, ki ima težave. Če malo več se pogovoriš z njo, malo več prebrskaš, boš hiter
prišel do ene niti iz neke travme, iz otroštva, kjer je bila dlje časa prisotna stresna situacija. V smislu, to govorimo o teh travmah, ne enkratni dogodek, ampak o teh travmah, ki so ponavljajoče se. Ne? In seveda, če je že takrat obremenjen živčni sistem in vpliva na sam živčni sistem, bo tudi vplival na razvoj reproduktivnega sistema, ker to je sekundarno za naše telo, ker je primarno za preživetje. Ne? V bistvu naše telo gre v to obilje tega, da lahko zanosimo, kadar je ta varnost prisotna, kadar imamo mi preživetje nekako urejeno, recimo temu tako. Ne? Čeprav hkrati pa vemo, da pa ženske tudi zanosijo v zelo stresnih okoliščinah, da so med vojno so zanosile, rodile, zanosijo tudi žrtve posilstev, zanosijo ženske, ki so v nasilnem partnerskem odnosu. Kako pa to razložiš? Yeah. To meni nikoli ni bilo jasno. jaz si to tako pojasnjujem. To so tiste zgodbe, ki jih vidimo. A ne? Mi vemo, da je v realnosti veliko več žensk v partnerskem odnosu, kjer je prisotno nasilje. Vemo po statistikah, da je vsake četrta deklica v Sloveniji spolno zlorabljena in vsak peti deček spolno zlorabljen. Se pravi, to je samo spolna zloraba. Ne govorimo še o alkoholizmu, ki je zelo normaliziran še vedno pri nas. Ne? Se pravi, mi v bistvu imamo veliko več žensk, ki so v stresnih situacijah. In od teh žensk, nekatere zanosijo, ampak število neplodnosti se pa narašča. Se pravi, v tem sklopu, če gledava ta spektr vseh teh žensk, nekatere zanosijo, ampak mnoge pa ne. Tako da, zdaj, vprašanje, zakaj do tega pride, kaj je tisto, še vedno mora biti tri pogoji izpolnjeni. Prez tega ne gre. To ni, da če so ženske v stresni situaciji zanosijo, da so pa plodne vsak dan v ciklu. Ne. Še vedno mora biti tri pogoje izpolnjeni. In to je eno, da je jajčna celica, se pravi, da imamo ovulacijo. Drugo je, da imamo plodno sluz. Ne? Saj v spermi lahko v plodni sluzi preživijo 4-5 dni. In pa tretje se pravi, da imamo tudi spermije. A ne? Se pravi, je mogel biti spolni odnos v času plodnih dni. Brez tega ne pride do zanositve. Zdaj pa vprašanje pri teh ženskah potem tudi, kakšen je porod bil. A je bil bolj zapleten porod? A so bile večje težave v nosečnosti? Kakšno je bilo poporodno obdobje? Kako potem vpliva tudi to na razvoj otroka? Vemo, če so ženske v stresnih situacijah in v vojnah in tako naprej še vedno zanosili, vemo, da imajo potem ti otroci težave v življenju. Imajo že predno so se rodili neko globoko, globoko travmo, ki potem lahko rešujejo celo življenje. In še lahko potomci. Tako, ne? Zdaj si tudi že omenila, se pravi, koliko pomemben je v bistvu partnerski odnos, a ne, na zdravje naših rodil. Za žensko je verjetno neka tista temeljna potreba po varnosti. Enkrat si tudi že zapisala, da ženska, ki se počuti varno, pogosteje ovulira, ima manj boleče menstruacije. Tako da v bistvu, če se mi ukvarjamo z našim partnerskim odnosom, da ga urejamo, gradimo, s tem tudi posredno tudi vplivamo na, oziroma s tem tudi urejamo zdravje naših organov. Zdaj, to je tako, pač, a ne, tvoj menstrualni cikel je pač mesečno poročilo. In to je prva stvar, ki ti bo pokazala, da nekaj ne štima v telesu. A ne, in seveda ne moramo izključiti, ne moramo izključiti tudi okolico, se pravi, ne moramo izključiti partnerske odnose, ne moramo izključiti odnosov v službi, ne moramo izključiti odnosa s telesom, ki ga imamo iz vidika, kako negujemo telo, ga prehranjujemo, se gibamo in skrbimo za telo. Vsi ti odnosi seveda vplivajo. A ne? In se mi zdi pa, da partnerski odnos to iz tega vidika rečem, ker je en tak zelo intimen odnos, je en nekdo, ki naj bi ti bil najbolj blizu in v bistvu, ki lahko, katerem se bodi si lahko počutiš ogroženo, še bolj, ali pa se določene občutki povečajo in si lahko dlje časa pod nekim stresom, anksioznostjo, nisi pomirjena, ne? Lahko pa se te občutki, vsi te odnosi dejansko transformirajo in si v nekem, recimo temu, partnerskem varnem odnosu. Se partnerskem varnem odnosu
bojo drugi veliko več znali povedati, kot kar jaz, ampak definitivno to tudi vpliva na samo to zmožnost, a boš ti ovulirala, ne? Ker je v bistvu to potem dnevni stres, ki ga doživljaš, a ne? Dnevni stres, ki lahko vpliva na to, da ne, se kasneje zgodi ovulacija ali pa celo tudi ne. Ena zelo zanimiva stvar, ki si jo povedala na tečaju, pa si jo bom po moje do konca življenja zapomnila, je, da v bistvu to, kar se tebi dogaja danes, se pravi recimo, da imaš danes bolečo menstruacijo, je lahko povezano z nečim izpred 3 mesecev. Ne? Zdaj si sicer govorila, da je mesečno poročilo menstruacije, ampak je lahko tudi, nam razložiš, na kak način je možno, da so dogodki iz parih mesecev nazaj vplivajo na... Se pravi, prej, ker smo o foliklih govorila, ne? Ker smo rekli, mi se rodimo določeno število foliklov, puberteti, potem gre več foliklov na to popotovanje. No, da pride do zrele jajčne celice, je to ta zadan popotovanje, se pravi, s tem rečem, ta zadnji del pred ta zadnjim šprintom, potujejo 100 dni. Ne, se pravi, reciva, da si ti danes prvi dan menstruacije in v bistvu zdaj bo začel folikli se stimulirati in bo šli na to popotovanje. In bo v bistvu bo to popotovanje traja približno 100 dni, da pride do dotične same ovulacije. A ne? Se pravi, pač prej pride do dotične ovulacije, traja približno 100 dni. Ne? In zdaj, seveda vse, kar se v teh 100 dneh zgodi, a ne, lahko vpliva na naš menstrualni cikel. Se pravi, zato ponavadi rečemo, kadar gremo za neke morebitne rešitve ali prehranske ali pa karkoli, da držiš s to rešitvijo 2-3 cikla vsaj. Zato, da vidiš prve rezultate, a ne, da vidiš, ali to dejansko podpira zares tvojo ovulacijo ali ne. A ne. Tako da ja, definitivno lahko gledaš, kaj vpliva, kaj si v tem mesecu počela, kako si, ali si imela ful stresno ali v službi ali pa nek tak dogodek, a ne, ali pa karkoli, da si mogoče premalo jedla, premalo spala, premalo se gibala, kakorkoli. Lahko pa tudi pogledaš, če si ta mesec, da je bilo vse BP, pa si tako, kaj se zdaj dogaja, zakaj zdaj temu, tako pa lahko malo prebrskaš, kaj se pa kaj prejšnji mesec dogaja ali pa še 2 meseca nazaj, pa boš gotovo kaj najdla, kar bi lahko povezala s tem, da pa imaš danes kar naenkrat začuda ful močne menstrualne krče, pa jih nisi imela zdaj že nekaj časa. Ne, ne. Ampak zakaj ene ženske imamo močne krče, potem pa na drugi strani ženske, ki pa v bistvu, kakor da se ni nič ni zgodila, ne, tist dan? To je eno tako zelo zanimivo vprašanje, kjer definitivno ni... enega odgovora za vse. Ker je potrebno gledati vsako žensko individualno in njeno zgodovino, kaj se dogaja skozi menstrualni cikel in kdaj se zgodi ovulacija, koliko dolgo ima lutealno fazo, koliko dolgo ima folikularno fazo, da potem lahko vidimo ali pa sklepamo določene stvari, zakaj ima mora biti ona zdaj menstrualne krče. Ker lahko je, naprimer, če vzemava par žensk, in da imajo vse ful močne menstrualne krče. In zdaj ena bo lahko imela, bo vzrok v tem, da je primankuje določenih hranil. Pa da mogoče, če celoten cikl ima ful močno, oziroma ta hit vadbo, to visoko intenzitivno vadbo, še ob večernih urah po možnosti, pa da spije zjutraj najprej kavo, preden poje zajtrk. Lahko da bo to za njo. Tisto. Za drugo bo lahko, da je nezadovoljna v službi, pa pač je ono maternica, ti že tako, jaz več ne morem tega stresa, pač nekje se ti mora to pokazati na nek način. In to je v bistvu ni zato, da bi nas kaznovali, ampak hoče nas opozoriti, ne? Ker menstrualni krči, čeprav so pogosti in so normalizirani, to ni nekaj, kar je normalno. To ne smemo normalizirati. Čim imamo mi take menstrualne krče, jaz napravim, da ti so veš, ko malo na lagodja, čutiš, da veš, aha, zelo bo maternica, malo se ono krči v redu, ampak tisti menstrualni krče, ki se tako, jaz moram zdaj tablet pojesti, a ne? To definitivno ni normalno. In vemo tudi, da ženske predno so diagnosticirane z endometriozo, naprimer, morajo 8 let hoditi ginekologu najmanj, pa skozi jim govoriti, da jih boli, predno potem sploh dobijo diagnozo. Se pravi, menstrualni krči niso normalni, ampak so simptom, da nekaj gori v našem telesu in je treba pogledati, kaj. Kje je zdaj ta vzrok?
lahko je vzrok v tem, da imamo že neke spremembe na reproduktivnih organih, se pravi, da so že neke ciste, miomi, karkoli prisotno. Lahko je pa potem seveda ali čustven vidik tisti, ki na to vpliva, lahko je tudi, se pravi, prehrana tista, ki nam primankuje določena hranila, whatever, spanje, naprimer. Ne? In je potrebno pri vsaki ženski posebej pogledati, kaj je tisto, kaj sporoča te menstrualne krči. Ne? Ker nekaj ti sporoča, zdaj pa sam treba ugotoviti, kaj. Ja, pa preka sva že partnerski odnos, pač tudi malo si že o alkoholizmu govorila, recimo, ne, da živi partnerka z partnerjem, ki ima težave z odvisnostmi, ne, se je nekako logično, da šti takrat zakrču trebuh, ne, ki te je strah, ne, od strahu. Seveda, ja. Ali pa tudi čekaš na druga odvisnost, ki je mogoče bolj družbeno zaželjena, ne vem, da je deloholik partner, pa si velik, ne vem, ženska sama ali pa ima preveč obremenitve, ne, vse to stisne ta del in pogoj je pač, da se lahko razbremeni ženska, da se lahko sprosti, da lahko zdaj v današnjem tempu je pa to rad. Ja, ker današnji tempo je baziran na delovanju moških hormonov in na ženskih. Ne? Se je razumljivo, da potem ženske se čutijo nemočne, zaradi tega, kako, kdaj pa bom, kako bom pa spremenil, to pomeni, da moram kar celo življenje na glavo zdaj obrniti ali kaj. A ne, tako in še dodaten strah in še dodaten krč. Ne, ne gre se za to, gre se za to, da razumemo, da pišoka, ja, žal, vse temelji na delovanju moških hormonov in to je, da je neka konstanta. In ne, da je to neka cikličnost, da en del cikla smo lahko takšne, drugi del cikla smo lahko takšne. In če bi na tak način mi prepoznali vrednost v tem, ker se mi zdi, da kot družba ne prepoznamo niti vrednosti v tem, kaj to pomeni. Ne damo dovolj vrednosti na kvalitetno življenje in zdravje ženske. Damo prej vrednost na to, aha, a boš hodila, ne vem, v službo, a boš poskrbela za otroke, a boš poskrbela za vse ostale, preden boš poskrbela zase, to vrednotimo in poveličujemo. To, da si pa ti vzemeš čas zase, to pa, da si ti prilagodiš stvari svojemu ciklu, da rečeš ne, to je pa že tako malo. Kaj se zdaj dogaja, zakaj pa ne? Se ni naš kaj tazga, se vse imajo menstruacijo, kaj zdaj tle kompliciraš? A razumeš? Ne? In razumem, da se ženske počutijo nemočne in v stiski in ne vejo kam, ampak res obstaja rešitev, res obstaja rešitev. Sem treba korak nazaj stopiti, pa prisluhem telesu. In ženske imamo to, ta čar naše cikličnosti, ki nam bo sporočal in ki nas bo vodil skozi to. Ne, ker niso, mi večkrat rečemo, to mi je tako zanimivo, ko v družbi slišem, krivi so hormoni, jaz sem zaradi hormonov zdaj taka. Ja, hormoni so prenašalci informacij. Se pravi, niso specifično hormoni krivi, oni sam prenašajo informacijo, a ne? V smislu, don't shoot the messenger. A ne? Pač je neki drugi problem. Zakaj do tega prihaja? Zakaj je neskladje? Zakaj je neravnovesje? A ne? Tako da je. Pa kako gledaš na to, kar imamo PMS, recimo, pa smo bolj občutljive, pa čustvene, pa... Ja, naprimer, jaz svojo izkušnjo lahko povem. Pa kar vidim tudi, kad delam z ženskami. Naprimer, moja izkušnja s PMS-om, pri tem, da jaz prej nisem redno volirala, je bilo, ko sem enkrat začela redno volirati, je bilo tako, o moj bog, kaj se dogaja, mene je kar metalo, to je bilo tako, kot da bi zdaj jaz zmaja dobila in pač, ne vem, kar let s tem zmajom, razumeš? In sem se mogla čisto novo vse naučiti, pa razumeti, pa da sem potem znala tudi sama sebe regulirati, oziroma, da sem znala slišati, kako se meni potrebe spreminjajo. A ne? Ker ponovadi pride do teh močnih čustven nihanj, zato ker določene potrebe niso zadovoljene. Niso ali fizične potrebe, ponovadi ženske zelo rade, sploh pred poletjem hujšajo, ker je tako, jej, ljubica, jej. Ne bo, težje boš shujšala, če ne boš jedla. Me ženske rabimo več tiste, kar rade šteje kalorije, več kalorij v lutalni fazi. Približno 300 kalorij dnevno rabimo več. A ne? Se pravi, mi rabimo več hrane. Med ovulacijo in menstruacijo. Ne? Se pravi, ja, od ovulacije do menstruacije. Mi rabimo več tega. Mi rabimo več spanja. V lutalni fazi mi rabimo več spanja, kukor moški. A pa tudi več spanja v primerjavi s folikularno fazo. A ne? In če mi vse te potrebe ignoriramo,
Ja, logično, da potem pride do PMS-a. To je ena izmed stvari. Druga stvar je pa tudi, da ker spet ni vse za vse isto, ne? Treba spet pogledati, zakaj je ta PMS. PMS je zelo spet normaliziran, tako kot menstrualni krči. Pa ni, ker ni point, da mi ne vemo, a se nam bo zmešalo glavo, ali kaj, da moramo tlele trpeti, ali ne vem kaj. To ni point, mislim, halo? Ne, ni to point. To sam pove, da smo toliko stran od našega telesa, toliko stran od slišanosti svojega telesa in svojih lastnih potreb, da pač nam na tak način to se kaže. Zdaj pa, katere so tiste potrebe, ki jih ti moraš zadovoljiti, pa vsaka ženska pri sebi posamezno mora raziskati in ugotoviti. In tle potem ponovadi rabimo ženske podporo, ker pač ja, kdaj težko vidiš stvari, kdaj težko tudi sprejmeš, kdaj tudi ne veš, kaj narediti, pa je pač fino iti nekam po podporo, po pomoč, pa, ne, da se malo pocartaš, če veš drugega, no? Da ti je malo lažje. Pa ena izmed stvari je pa tudi še zanimiva raziskava, ki so raziskovali, se pravi, čustvena nihanja žensk z PTSD-om, se pravi, posttraumatsko stresno motnjo in ženske, ki tega nimajo. Ne? In so v bistvu ugotovili, da ženske z PTSD imajo večja čustvena nihanja tudi v folikularni fazi. Se pravi, večja anksioznost in depresija prisotna tudi v folikularni fazi in isto je tudi v lutalni fazi. Se pravi, je ta čustveno nihanje toliko bolj močnejše v primerjavi z ženskam, ki nimajo PTSD-a, ki je lahko anksioza ali depresija prisotna morda samo določen del cikla in ne čez celoten cikl. To je tudi ena izmed stvari, ki je pač če imamo hude PMS simptome, če imamo dlje časa prisotno anksiozo, depresijo, čez celoten cikl, pa da se to ponavlja, to je tudi ena izmed stvari, ki je treba raziskati pa pogledati, zakaj do tega prihaja. Ne? Tako da je, velik je potencialnih vzrokov, velik je potencialnih rešitev, pomembno je, da vsaka ženska pri sebi individualno pa se poglobi v svoj cikl. Ne? Se pravi, več obremenitev, recimo več sestankov in tega si daš med menstruacijo pa ovulacijo, tem pa bolj počivaš, ali kako? Ja, to je, ne, planiranje oziroma življenje v skladu s ciklom je zdaj tako postalo nekaj, kar je še en to-do lista, ne? Ja. Ni point, da imamo še eno to-do lista, ker tudi ni nujno, da vsak cikl boš ti isto potrebovala. Lahko boš ti zdaj za začetek, naprimer, da ker imaš hude PMS ali pa čustva na nihanje, morda boš ja za začetek res potrebovala, da si zorganiziraš, da nimaš 2 dni, 3 dni pred menstruacijo, ko imaš občutek, da boš eksplodirala, pa da lahko greš na drug konc sveta, ker pač ne moreš več tlele biti s temi ljudmi in v tem okolju, da si takrat daš dejansko splaniraš malo miru, če je le opcija, oziroma si prilagodiš s tem, kar imaš. Če si v službi, ok, si pač v službi, si potem doma vzemeš, da greš se za 1 uro ven v gozd, podihat, se zdret v gozd, karkoli rabiš, a ne? Da si prilagodiš se prav stvari s tem, kar imaš in mic po mic deluješ proti tem, da spoštuješ svoj cikl in da spoštuješ svoje potrebe, ki jih pač potrebuješ. In lahko, da boš ti to potrebovala, ne vem, 2, 3, 4 cikle, to, da to potrebo zadovoljiš, pa morda več ne boš bila pa ok, boš pa lahko sestanek si organizirala 2 dni pred menstruacijo, pa boš ok s tem. A ne? Ker ni point, da moraš zdaj specifično pa enemu kupitu ti živeti. Spet, ni to point. Point je, da ti ugotoviš, kaj ti potrebuješ in kaj tvoja cikličnost ti govori, kako se ti počutiš v določenem delu cikla. A se res v času, ko se približuješ v ovulaciji, počutiš tako, ko govorijo, oh, jaz sem ful odprta, ful komunikativna, zelo, ne vem, zelo rada flirtam ali pa ne vem, take stvari, pa takrat lahko si kakšne sestanke ali pa lahko se lažje spogajam ali pa karkoli. Ni nujno, za nekatere ženske bo ovulacija, kakor ne vem, tale poletje vročina. Ker ta vročina gre v glavo, ker je samo tako, jaz ne morem s to vročino, je preveč kaotično, preveč razpršenosti in bo, naprimer, nekatera ženska v tem času, ko vsi pravijo, da moraš takrat osvajati svet, pa rabila, da se ščilira, da se malo ohladi, da se malo umiri in gre potem naprej. Ne? Tako da je zelo odvisno od ženske do ženske, kaj potrebuje v posameznem delu cikla.
Eno je seveda lahko si pomaganjamo z razumevanjem hormonov in kako hormoni delujejo. Vemo, da estradiol spodbuja kognitivno razmišljanje, spodbuja spomin, tudi takrat partner nam bolj začne dišati, dvigne se nam libido. A na vse te stvari, medtem ko progesteron načeloma umirja živčni sistem, se pa bolj želimo umirjati in vračati noter nazaj vase. In, ne? No, tako da zdaj pa odvisno, kaj vsaka posameznica potrebuje. Kdaj v ciklusu pa bolj pogosti boleči spolni odnosi? Ja, glede bolečih spolnih odnosov je zadvisno, kaj je problem. Morda je že tudi problem v zakrčenosti medenice. A ne? In potem potrebuješ določena vaje delati. Je tudi kakšna fizioterapeutka, ki je specializirana na tem področju, ker to ne je neki, imam samo boleče spolne odnose in ne, je to, kao tako pač je. Istočasno pač tiste, ki imajo to prisotno čez celoten cikl, je drug problem. Ne? Zdaj pa, če je morda kdaj v ciklu, da te malo zaboli v smislu, da pač, če lahko po domače povem, ko moški penetrira, pa malo bolj močnej penetrira, pa te udari v maternični vrat, ker ti začutiš, da te nekaj zaboli. Ja, zaradi tega, ker tudi maternični vrat se nam na podlagi tega, ki v ciklu se nahajamo, spreminja. Spreminja v poziciji, spreminja v mehkobi in trdoti in odprtosti in zaprtosti. In po ovulaciji, bolj, ko se približujemo ovulaciji, se nam maternični vrat dvigne, se pravi, gre više gor v nožnico, bolj postane mehak in bolj postane odprta. Ne? Kar je tudi logično, da takrat tudi imamo več želje po spolnosti, ker imamo tudi plodno sluz prisotno. A ne? Po ovulaciji se pa v bistvu maternični vrat zapre in pomakne niže dol v nožnico, kar pomeni, da morda potem ženske potrebujejo spet drug način pristopa v spolnosti v lutalni fazi, kot so rabile v folikularni fazi. Morda bojo rabile več predigre, morda bojo rabile več sprostitve, da gre res iz glave v telo, pa da se res sprostijo, ker prej nas je estradiol poganjal v to, da si želimo spolnosti in smo bile odprte in smo bile voljne že, še predno smo začeli. A ne? Medtem, ka v lutalni fazi pa tega še vedno imamo nivo estradiola, ampak ni ga v takih količinah, ki bi to nam naravno poganjal. A ne? Je pa spet odvisno od ženske do ženske, pač kako se čutijo in kdaj se jim to spreminja. Ampak je pa lahko ena izmed stvari, da če čutimo, da imamo maternični vrat bolj nižje dol v nožnico, da smo potem imamo dlje časa, v bistvu posvetimo sprostitvi, odpiranju, predigri, da nimamo potem tako bolečih spolnih odnosov. Ker ne sme biti pa tudi cel, ne, to, da iz vidika položaja materničnega vratu ne govorimo o tem, da imaš ti cel spolni odnos boleč. Ne, ne to je sem tisto, ki te enkrat ali dvakrat malo zaboli, ker tako, nekaj se je zaletelo zdaj. Ne? Tako da je. Kako imaš pa ti odnos z aplikacijami? Danes imamo vse že te aplikacije na telefonih, ki ti zaračunajo približen, da boš imela menstruacijo, ovulacijo, plodne dneve. Ja. Lahko so zanimivo urodje, ampak definitivno se ne zanašati na njih, ker to temelji na koledarski metodi, se pravi, temelji na tem, kdaj si ti imela zadnjo menstruacijo in na podlagi tega, koliko imaš dolg ti cikel. Ampak mi vemo, da tudi, če imaš ti, recimo, klasični 28-dni dolg cikel, tebi se ovulacija ne zgodi nujno vedno na 14. dan cikla, odvisno od tega, koliko imaš ti dolgo lutalno fazo. Lutalna faza lahko dolga se med 12 in 16 dni, če je pogoj izpolnjen, da imaš ti zdrav menstrualni cikl, da redno ovuliraš. A ne? Lahko imaš ti 28-dni dolg cikl, pa imaš prekratko lutalno fazo, pa ovuliraš šele, ne vem, 22. dan cikla. A ne? In je zanimiv začetek, kako raziskovati svojo, pa da prideš v stik s svojim menstrualnim ciklom, pa s tem, ampak ne bi pa polagala vse na to, ker ne veš zares, kaj se ti dogaja v ciklu. In aplikacija ti ne more aplikacija več vedeti od tebe in od tega, kar ti tvoji telesni znaki sporočajo. Ti, ko spoznaš enkrat svoje telesne znake v okviru neke naravne metode, boš najbolj vedela, kaj se te v ciklu dogaja. Tisto je vse tako na približno, pa recimo, a ne?
kaj se dogaja, ampak še vedno. Ni pa to, ne bi pa jaz priporočala samo neke aplikacije za uporabo kot naravno preprečevanje nosečnosti, ker pač ne veš, kaj se ti dogaja. Ne? Se pravi, zakaj je dobro, da bi ženska vsako jutro predno vstane, da si izmeri temperaturo, kako jo lahko to koristi? Ja, mislim, fino je, da poznajo tudi neko metodo. Ne? Ni sam point v tem, da si ti spremljaš telesne znake, ker to je tako, da bi imela ti bazo podatkov, pa ne veš, kaj z njimi narediti. Moraš tudi vedeti, kako jih sortirati, moraš tudi vedeti, kako jih opisovati in kako jih tudi interpretirati pravilno. Ne? Definitivno je pa nekaj, sva se že prej pogovarjala, se pravi, bazalna temperatura in na tem tudi temelji senziplana, ne? Mi si spremljamo telesne znake. Bazalna temperatura v bistvu spremlja nivo progesterona v telesu. Mi smo rekli, da se nam progesteron dvigne, ko se že ovulacija zgodi, se pravi, s tisto fazo rumenega telesca. S tem, ko se to zgodi, se nam dvigne bazalna temperatura. Kar pomeni, da če gledamo menstrualni cikl, lahko iz vidika temperature razdelimo ga na dva dela, na nižji nivo in višji nivo. In potem imamo določena pravila, ki veš, da moramo upoštevati še izjeme in motne in tako naprej, da lahko mi vemo, aha, zdaj je bil res temperaturni dvig, kar je meni povedalo, da se ovulacija že zgodila. Mi ovulacije, ne glede na to, da se ti spremljaš po naravni metodi, nikoli ne moreš predvidevati. Ker pač ne veš, ti lahko sam potrdiš, da se je že zgodila. Se pravi, z bazalno temperaturo bi si to spremljala, da veš, ali je do ovulacije že prihajala in istočasno ti da podate, koliko dolga je tvoja lutealna faza. Če je lutealna faza manj kot 10 dni, je zelo pogosto, da so prisotni menstrualni krči ali pa je zelo pogosto, da težje pride do zanositve. Ker ni dovolj progesterona v telesu, ki bi obdržal plod. Ponovadi zato potem ženske dobijo določene tabletke, progestinske tabletke, zato da se obdrži plod, če želijo zanositi. Potem, naprimer, imaš pa še, smo rekli, plodno sluz, ki mimo grede, plodno sluz se imenuje tudi beli tok in to ni nič groznega. To je zdravje, to je znak zdrave ženske, to je znak plodnosti. Jaz pravim, plodna sluz je seksi, ker pač je, ker nam pove, da mi ovuliramo. In to ni nekaj, kar bi se mogli znebiti, čeprav so nas zelo nekak dal subtilno prepričanje o to, da se moramo biti skozi čiste, da ne bi slučajno bilo na hlačkah videti kakšen izcedek. Ne? Ne govorim v vnetju, govorim o plodni sluzi. Ne? In plodna sluz se spreminja na podlagi tega, ki je v ciklu si. Se pravi, bolj, ko se približuješ ovulaciji, prej, ko smo čisto na začetku govorili o tem ta zadnjem šprintu potovanja dominantnega folikla do zrele jajčne celice in s tem, ko se proizvaja folikularna tekočina, ki se sprošča estradiol, možgani to zaznajo in sporočijo, pri materničnem vratu imamo take kripte in iz teh kript prihaja plodna sluz ven. In bolj, ko se približujemo ovulaciji, več količinsko lahko imamo plodne sluzi oziroma se vzorec sluzi spreminja. Lahko imamo tako raztegljivo, lahko imamo tako belkasto, lahko imamo občutek mokrote. Bolj, ko se približujemo ovulaciji. In po ovulaciji se spet vzorec spremeni, gre iz neke slabše boljše kvalitete v slabšo kvaliteto. Ampak zdaj je pomembno, pri ženskah se morajo naučiti, kaj pomeni, kako sploh pravilno opazovati plodno sluz, da jo napazuješ na hlačkah, kako jo opisovati v razpredelnico in kako jo potem tudi vrednotiti. A ne? In potem te dva dejavnika ti povesta, ker se naučimo določena pravila, ti povesta, ali do ovulacije prihaja ali ne prihaja, oziroma kaj se sploh v ciklu dogaja. Se pravi, plodna sluz nam da podatek o nivoju estradiola v telesu in bazalna temperatura nam lahko da podatek o nivoju progesterona v telesu. In to je ena, to znanje, ki ga imaš do konca življenja. In ti boš že prej lahko zaznala neko neravnovesje, preden boš pri ginekologu to ugotovila čez toliko in toliko let. Ti boš lahko že tako iz prve zaznala, da nekaj naštima. Boš vedela, aha, nekaj naštima, najboljš, da se jaz pokličem in naročim te preiskave, te teste. Dej moraj za vsak slučaj preveriti, kaj se dogaja. Že zdaj vidim, da je nekaj naštima. Ne, lahko v bistvu to je na nek način lahko tudi preventiva. Ne? V bistvu v Nemčiji in v Švici se senzi plan spodbuja v ginekoloških ordinacijah. Je to ena izmed smernic, kako lahko podprejo žensko celostno zdravje in kaj je lahko še alternativa, možnost, ki jo pač ženske lahko imajo. Je pa potrebno se pravilno naučiti, to je pa ključnega pomena. Ne?
In zato si tukaj ti. Ja, zato sem tukaj jaz, pa nisem edina svetovalka. Pač jaz vedno rečem, pejte do tiste, s katero najbolj rezonirate, pa se naučite te metode, ker pač katerakoli naravna metoda, ki je visoko zanesljiva, ne koledarska, ne, ampak tista, ki je visoko zanesljiva, ti bo veliko povedala o tebi in o svojemu telesu in kaj se ti dogaja. No. Koliko so pa kaj slovenski ginekologi naklonjeni? Ne, še nisem naletela, da bi bili zelo naklonjeni. Okay. Sem imela že pri sebi, mislim, sem že učila ginekologinje, mislim, študentke ginekologije, pa tudi babice. In so bile vse zelo navdušene nad tem, zrteje, ker so sama rekla, mi teh informacij ne dobimo. Oni imajo, ne vem, recimo, da 4 strani v naravnih metodah. Jaz lahko celo knjigo napišem o Senziplan metodi, samo eni izmed naravnih metod. In definitivno bi bilo fino, da bi se vključali, zrteje, ker to bi tukaj dobro lepo skup sodelovali. To bi šlo tako lepo z roko v roki, ker imamo mi neko porabo tehnologije in nekoga, ki pač je medicinsko podkovan, kako reševati, ker seveda imamo tukaj enih lahko težav, kjer ti ne moreš, ne, sem s tem, da si spremljaš, logično, sem s tem, da si spremljaš cikl, ti rabiš tudi neko medicinsko podporo, a ne? Ampak a ne bi bilo to fino, če bi lahko skupaj sodelovali, pa v bistvu bi bile ženske opolnomočene in bi razumele, kaj se jim dogaja in istočasno bi se čutile slišane, ker največji problem je, da se načutijo slišane in da bi vedle, kaj je njihova najboljša izbira za telo. Ja, žalostno se mi zdi sam to, kar sem že jaz tudi doživela, pa ne govorim, da so vsi ginekologi takšni, ampak ko je edino vprašanje, ki ga dobiš, a si želiš tabletke? Ja, jaz sem tudi na Instagramu, sem enkrat spraševala punce, sem tukaj enih zgodb dobila od punc, da sem se pač jokala. Kakšne izkušnje so imele pri ginekologih. In je neka stvar, ki tako v javnosti ful ne radi govorimo često, ne? Ne radi izpostavljamo tega, ker kdo smo pa mi, oni so ipak medicinski ljudje, ki so doštudirali to in največ vejo o zdravju ženske. Ampak istočasno, a res, če pa imamo če dalje več število neplodnosti, če dalje več žensk se čuti neslišano, mislim, ženske se počutijo neslišane, nimajo občutka, da imajo zares neko rešitev, ki bi jim pomagala in seveda bo iskala nekje druge. A ne? In žalostno je, ker veliko, veliko žalostnih zgodb dobim. Ne bi bilo treba, da je temu tako. No. Pa lahko razumem tudi zdravstven sistem. Lahko razumem in ne krivim specifične ginekologe za to, ampak definitivno bi pa lahko, mislim, da danes bi pa že res lahko malo tudi bilo samo iniciative na tem področju, da bi se ženske malo bolj počutile slišene in da imajo dejansko neke možnosti, med katerimi lahko izberejo, ne samo, a želiš zanositi ali ne. Ker jaz tudi velikrat pri svojih klientih oziroma pač ženskah, ki pridejo k meni, ker seveda potem, ki vidim jaz, da postaje neko neravnovesje, rečem, pet na preiskave še na teste in tako naprej, da se še to pregleda, pa potem skomunicirajo z ginekologom, ker nikoli ne delam nekaj, kar je izven mojih kapacitet. Ampak žal ženske ne dobijo kar tako teh hormonskih testov in preiskave, morajo reči, da želijo zanositi, tudi če ne želijo zanositi, zato da dobijo ultrazvok, zato da dobijo, da grejo si lahko pregledati pač hormone. In to je tisto, kar je meni frustrujoče, iskreno, ker je tako, dejte, no, noben vam nič noče, jaz nočem, noben mu noč oduzeti. Jaz sam želim podpreti ženske, da imajo kvalitetno življenje, no, ker res nismo za to namenjene, da trpimo. Kaj pa uporaba tamponov? Zdaj, tradicionalna kitajska medicina jih recimo odsvetuje, zaradi tega, ker je naravni tok krvi, da gre iz telesa ven in če ti to zablokiraš, bi lahko potem, oni to razložijo, ne, da lahko iz tega veliko težav nastane. Kako ti gledaš na to? Mislim, jaz osebno nikoli nisem bila pristaš tamponov, ker se mi vedno tako zdel, da nekaj ne paše mi nič noter dati, ker je bil feeling, da mora iti ven. Lahko razumem, da ženske to uporabljajo,
ker ne, niso vse za to, da pač bojo vložke nosile ali pa menstrualne hlačke. Jaz sem sicer pristaš pralnih vložkov in menstrualne hlačke, to je nekaj, kar je meni zelo, zelo spremenilo tudi moj lasten odnos do telesa, ker sploh se spomnim, ko sem bila najstnica, tisti vložki sintetični zuno plastiko, ki sem potem imel on specifičen von po plastiki, ker to ni dihal. In se ne čudim, da se mi je zamerila menstruacija, se ne čudim, da se mi je zameril ta von, se ne čudim, da je v meni se zbudil tukaj enih predsotkov in obsojanja svojega lastnega telesa, sam zaradi ene stvari, kot je sintetičen vložek. Edino, kar je, mislim, da tako 2 tedna nazaj v javnost prišlo, ampak to je sicer ameriška študija, ki so najdel težke kovine v tamponih, tudi v tamponih, ki so imenovani organski bombaž in tako naprej. In to je ena stvar, ki se meni zdi, ne vem, kako je v Evropi, ker nisem preverjala, to je tako zdaj 2 tedna, recimo, da stara stvar, ne vem, kako je v Evropi, jaz nekako zaupam evropskim regulacijam, da še vedno imamo to mečkem boljše urejeno, ampak ne vemo, ne vem, nisem šla sama raziskati, tako da to mi je tako malo dal, kaj še vse ne vemo, kaj nam se dajo v produkte, vemo, da je naša nožnica absorbira vse in pravi, če to gre tudi v krvni obtok, ne, in po celom telesu in je definitivno pomembno, kaj uporabljamo, ne. Kot naprimer vsi te šamponi in intimna mila, ki jaz jih ne bi zares priporočala, ker v bistvu lahko uničuješ floro in pH nožnice. Tako da je. Prej si že omenjala neplodnost, se pravi, ženske tudi pridejo k tebi, ko v bistvu že nekaj časa ne morejo zanositi in se potem tudi... Ja, v realnosti pridejo ženske k meni, ki so na začetku potovanja tega, da želijo zanositi, pa morda jim ni tako, če si sprve ratelj, ker tiste, ki so že dlje časa na tej poti, ponavadi se potem usmerijo kar na umetno oploditev oziroma grejo po tej poti. Jaz sicer si želim tudi tem ženskam, ki so že toliko časa želijo zanositi, da se še vedno naučijo neke ali simptotermalne metode ali druge metode, da se vse vidi, kaj se v telesu dogaja, pa kaj lahko morda se naredi, da se to izboljša. S tem napravim, da bi karkoli obsojala te ženske, ker verjamem, da delajo vse, kar je v njihovi moči in se trudijo po svojih najboljših močeh, da do tega pride. Ampak definitivno je to lahko ena izmed še stvari urodi, ki jih lahko podpre. Načeloma pride meni ženske, ki želijo prenehati z jemanjem hormonske kontracepcije in želijo imeti neko naravno v bistvu preprečevanje nosečnosti, pri tem, da tako kot sem povem, ne, tako kot si naravne metode v času plodnih dneh ni genitalnega kontakta z semenskim izlivom, niti podrazno, ne, ker vemo, da v plodni sluzi lahko spermi preživijo, ampak se zato se pa tudi tudi partnerji dobrodošli na tečaj, da se pogovarjamo, kaj pa lahko v tem času najbolj plodnih dnevih jaz počnem s svojim partnerjem, če ne želim zanositi, pa da še vedno uživam v spolnosti. Na, to je tudi en del, ki ga pokrijemo na tečaju. Tako da načeljamo pride te ženske tudi meni, pa veliko, veliko žensk pride k meni, ki imajo neravnovesja in želijo ugotoviti, kaj se jim v telesu dogaja, ki želijo raziskovati svoje telo in ki želijo v bistvu same sebe bolj globoko spoznati. To je ponovadi večinoma, kar mi napišejo pod namen, kaj je njihova želja oziroma zakaj so danes tukaj. No. Danes sicer z razvojem medicine se starost, ko ženske zanosijo, veča, ampak verjetno neka ta telesna dejstva ostajajo enaka. Ne? In tam kaj, do 35 je... Ja, jaz sem glih lani, smo imeli spet, ko imamo vsako leto to konferenco, ne, za licitirane svetovalce, kjer predstavijo najnovejše raziskave in tako naprej. In seveda, to je ena tema, ki je vedno v upanju, da se bo to podaljšalo, ta plodnost nekako podaljšalo. To se pravi, to ne pomeni, da ne moramo zanositi, tudi po 35. letu, definitivno lahko, ampak enostavno je kvaliteta foliklov pač se zmanjša, tudi količino, a ne? Če mi gledamo, da se rodimo z določeno število foliklov, je logično, da vsakmo letom potem jih veliko izgubimo v tem procesu, a ne?
Potem je še odvisno življenjski stil, kakšen smo imeli. Se lahko, se vemo, da ženske pri 38-40 zanosijo, istočasno pa tudi vemo, da te ženske se morajo dobro pripraviti na pač nosečnost, da imajo vse, kar pač telo potrebuje, da se res najbolj optimalno pripravijo na to. To ne pomeni, da do tega ne moramo priti. Lahko si z določenimi stvarmi pomagamo, tudi biohacking je ogromno, mislim, na tem področju veliko stvari lahko najdeš, če tipkaš v Google biohacking for women's health, ne? Ampak ne moramo se pa izogniti temu dejstvu, je, da žal več po 35-tem počasi plodnost upada. Ne? Se pravi, rekli smo pa od 12 do 24 ur nekje tisto plodno okno, ko v bistvu ženska lahko zanosi. In to je v bistvu tako res šokantno malo časa. 12 do 24 ur je predno se jajčna celica razgradi. Najdlje, kar lahko jajčna celica stane 48 ur. Se pravi, 12 do 24 ur poprečje je, da pride do oploditve. Se pravi, ker pride, a ne. In zdaj, kaj je point, ne? Se pravi, če bi bilo samo to, potem bi res težko zanosil, ne? Ampak ker imamo ženske plodno sluz, o kateri sem govorila, plodne sluzi spermi lahko preživijo vse do 5 dni. Se pravi, mi, ko nastopimo v plodno okno, čeprav ne vemo dotično, kdaj se bo ovulacija zgodila, ampak ko mi vstopimo v plodno okno in ko imamo spolni odnos z semenskim izlivom v nožnico, potem spermi v bistvu lahko 4 do 5 dni preživijo, tam lepo čakajo, plodna sluz jim daje prehrano, plodna sluz jim daje energijo in istočasno je transport, da potem lažje pridejo gor do jajčne celice, ki se, ko se sprosti. A ne? In tako potem pride do morebitne oploditve in zanositve. Pa še zmer res to, ko so nas učili, da najhitrejši spermi zmaga? Ni nujno. V bistvu je ena taka zanimiva stvar in sicer, da To so predvsem, kadar, če greš malo več raziskati glede umetne oploditve, pa to boš najdel to informacijo, ampak v bistvu se na nek način, en del tega je, da jajčna celica se odloči, kateremu spermiju bo odprla nekak vrata, da bo dovolila, da gre čez, ker v bistvu že plodna sluz filtrira, naj bi sfiltrirala slabo delujoče spermije, ampak potem je še druga stopna, ker tudi jajčna celica v bistvu se odloči, katerega bo noter spustila, ampak to ni zdaj tako več zaveden proces, kakor je pri nas. Ne? Še vedno je lahko več hitrih spermijev, ki pridajo do jajčne celice in več teh spermijev, ki hoče prodreti, ni pa nujno, da tisti prvi pride prvi melje. Lahko jih je več na kupu, ki hoče noter prodreti, ampak se jajčna celica odloči, kateremu bo odprla vrata. Tako da ni zdaj, mi si vedno predstavljam, da tista en spermij. Ne, v enem semenskem izlivu je približno lahko 250 milijonov spermijev. To je pač enormna količina. A ne? In pa prej pride do čez maternični vrat 30 milijonov, recimo, to je še zmer veliko spermijev. A ne? In se pravi, je logično, da veliko spermijev pride do jajčne celice, ni pa nujno, da bo tistke prvi prišlo direktno, da bo prišlo do oploditve. Se pravi, izostanek menstruacije je v bistvu zelo problematična zadeva, ne? Se pravi, da bi spodbudila ženske, kaj, ki nimajo rednih menstruacij, ki jim tudi lahko dlje časa so brez menstruacije, da je to nekaj, kar treba. Ja, absolutno, absolutno. Že iz vidika kosti, že iz vidika mišic, že iz vidika živčnega sistema, kako bomo imeli potem težave s srcem, bomo imeli težave z kognitivnim razmišljanjem, pač fuljenih stvari, seveda, absolutno. A ne? In je problematično, če nimaš menstruacije dlje časa, ker pač to mora delovati. In treba ugotoviti, zakaj do tega ne prihaja. Kjerih hranil pa lahko primankuje nam? Prej si omenila, ne, tudi, da si bila veganka. To se je tudi meni zgodilo v 20-ih, ko sem bila res ono ekstremna veganka, tudi eno leto nisem imela. Ja, večinoma pa odvisno spet. Itak, ne? Ja. Odvisno. B-kompleks definitivno spoh, če si vegan, ne? To je potem fino dodajati. B12. Ja, B12, tako. Drugače pa, naprimer, ena zanimiva stvar je za ženske, ki so na oralnih hormonskih kontracepciji, teh tabletkah, ne? Po večini primankuje določen
določenih hranil, in to je magnezij, to je selen, to je cink, pa verjetno tudi D-vitamin. Tako da to so ene stvari, ki splošno primankujejo lahko pri ženskah, ki so bile dlje časa na hormonski kontracepciji, ali pa tudi ženske, ki morda ne ovulirajo. Je pa res, da je odvisno od vsake posameznice, zakaj ne ovulira in kaj je za njo dotično, kaj potrebuje. Ne? Potem nekatere ima tudi, pač, to pa jaz vedno, jaz imam neke osnove, ki je morda fino dati, ampak potem usmerim tudi na nutricionistke naprej, da, ker so one malo bolj podkovane glede tega, katera dotična in kakšne obroke in tako naprej. Pač neke osnove pa veljajo za vse in neke osnove, jaz mislim, da če se z osnovam začneš, ne, da vključuješ vse v svoj krožnik, tako ugljikove hidrate, kakor proteine, maščobe in tako naprej, je to vsej začetek, no, preden greš dodati neka hranila oziroma prehranske dodatke. Zdaj smo glih sred poletja, veliko žensk je zdaj na morju in si predstavljam, koliko žensk zdaj je jeznih na menstruacijo. Ali je to žalostno? Zdaj prišla, ti se en teden, ki si na dopustu. Ali je to žalostno, da si jezen? Mene pa tako, pa si si glih na dopustu. Top, da be, sej ne rabim imeti nekamor v službo, lahko sem ščilirana, lahko pač krvavim, kjerkoli mi paše, lahko ležim cel dan, pa mi noben nič napravi. Mislim, za vodo, ok, recimo, da prvi dan, ko imamo močnejšo, sam imamo, si imamo tudi menstrualne kopalke, že obstajajo na trgu, ja, ki si jih lahko kupimo, lahko tudi pa s tamponi gremo to, lahko pa tudi nam je dosti vse in pa gremo tretji, četrti dan menstruacije, pač v vodo, sej to ne krvavimo toliko, da bomo kar sled za sabo pustile. A razumeš? Da bojo morski psi. Ja, to je svoje, da bojo morski psi vršli v redu, bo ja, na našem morju morski psi, pač ja. Definitivno, ja. Mislim, tako se mi zdi, da če neš drugega, pač lahko razume, ker jaz sem to včasih kot najstnica si to fuč želje. Sem tako, zdaj sem pa to... Mislim, sem hvaležna, da pa če imam menstruacije, pa nimam krčev in sem res hvaležna. In če to glih na dopustu, ima super, lej, se bom tam lepo skopala, ščilirala, ležala bom, ne bom imela slabe vesti, ker ležim, ne bom rabila nič narediti, bom še svojemu partnerju ali pa, ne vem, če grem s frendi, zaraka naj me ona skuha za jest ali pa pač prinese za jest, ima luksus. Jaz mislim, da je sam treba malo, ne, ker to je spet mi gremo v to, spet je nam to v napoto. Namesto, da to spet dajemo izven sebe, pa nekaj, kar ne želimo imeti, dajmo sam začeti spoštovati, pa si prilagoditi. Ja, pač, ok, imamo menstruacijo, kako si lahko jaz naredim, da je tist dan ali pa tist trenutek, kaj največji izraz ljubezni do mojega telesa v tem trenutku. Vse čisto vseeno, ali menstruiram, ali ne? Pač ja, menstruiraš, hvala Bogu, si ženska v reproduktivnem obdobju, ovuliraš, super, ja, je kdaj pač naporno, pa nelagodno, pa čustveno, pa vse, ampak... Vse to je ta čar. Tako eno moč imamo vseb tukaj. Mislim, že sam z vidika mitohondrijo, če gremo nazaj, imamo največ v foliklih. Veš, koliko je to potencijala za razvoj, koliko enih stvari. Mislim, mi lahko stvarimo novo življenje v našem telesu. No? Dajmo to tudi spoštovati na nek način. Dajmo tudi sprijeti to čudovitost našega telesa, kaj je. Kaj je, ker je lahko, mislim, je dar, jaz pravim, menstruacija je dar, pa čeprav to mnoge ne želijo slišati, ampak je dar. Že takoj na začetku smo nagovorili moške, zdaj ne vem, če je še kdo ustraja tle do konca. Kaj bi pa recimo še tle mogoče moškim kaj sporočila, na kak način naj oni mogoče, da začnejo lažje sprejemati tudi to našo cikličnost, ne? Da nismo vsak dan isto sposobne, isto tudi kapaciteta za čustva, ne, niha glih skoko, ker temperatura niha v telesu. Tako, ja. ja, mislim, spet se vrnem na to, kar si tudi že ti prej povedala na začetku, da pač najprej mora ženska sebe spoznati, da lahko potem tudi partneri razloži, a ne, kaj se dogaja. Ampak sej, mislim, da več tisti moški, ko pa so v nekem daljšem partnerskem odnosu, mi je dosti jasno, da pač ženske smo ciklične, nismo skozi enake. Ponovadi moški reče, ja, pa sej je normalno, da je ženska malo tečna, malo sitna, mora biti, pač to je ženska. Oni si na tak način razlagajo, ne, ponovadi reče, mi pa smo, ne, nisem sitna, ne, nisem tečna. V bistvu smo na nek način tudi, no,
logično, zrteja, ker pač imamo neke procese v telesu, ki so intenzivne, ki se... ki moški nimajo tega procesa. Ne? In kaj on enkrat razume, da imamo mi še en dodaten proces, ki se nam odvija vsak cikel v telesu, ki je zelo intenziven, zelo veliko stvari gre, se mora poklopati, da se to zgodi, in potem malo več lahko razumevanja do tega, da smo raznolike. Ampak ja, v prvi vrsti pomenim, da ženska sebe razume, kaj potrebuje. Morda bo rabila manj dotikov, pred menstruacijo, pa malo več prostora, da lahko diha, kar bo za moškega super, ko bo lahko šel, ne vem, gejmat ali pa šel s svojimi frendi ven, kakorkoli, pa bo nečisto vseeno, ker je bo fino, da ima svoj mir. Medtem, ker drug del cikla bo pa, bomo pa ful več si želeli neke pozornosti, pa ful več bližine, pa bi bilo fino, da si en dan več v tednu vzememo za skupen čas. Ne vem, zmišljujem si, ampak a ne, so neki plusi in minusi, mislim, plusi in minusi, pač, ki pride s tem, sem pač tudi maški, ja, lej, ne moramo to spremeniti, take pač smo, ciklična smo, to je dejstvo, tudi če se trudimo, se vidimo, se trudimo že nekaj časa to spremeniti, pa vidimo, da imamo zelo veliko težav, ne. Tako da, mislim, da bo lažja pot, če sprejmemo to, da smo ciklične, kakor pa, da se temu opiramo. Se pravi, če bi nekako zaobjela ta pogovor, se pravi, ni menstruacija namenjena temu, da ženske trpimo, ni namenjena temu, da smo kaznovane z bolečino, da nam gre na živce, da ko mi čakamo, da gre mim. Se pravi, kaj neka ta zdrava... Dobro, se si že povedala, ampak... Jaz mislim, da pač jaz, moja želja, pač da si sicer zelo dvomam, da bo to v mojem življenju do tega prišlo, ampak jaz si tako res želim, da bi vsaka ženska res razumela, kako zelo čudovito je to, da ima menstrualni cikl. Ker ti lahko ful enih stvari prinese, lahko greš ful v ene globine razumevanja sebe. Ful bolj si lahko samozavestna, ful več intuicije, oziroma ful bolj slišiš svojo lahko intuicijo, ful več zaupanja same vase je in vse to pripelje do nekega bolj kvalitetnega življenja, vsakodnevnega življenja. In zakaj, če je neka taka preprosta stvar, kakor je samo razumevanje biologije in razumevanje, kako delujemo, ki nam potencialno lahko prinaša boljšo kvaliteto življenja, zakaj bi se potem opirali, zakaj naj bi se malo raziskali, se malo pobrskali, tudi če je nalogodno, tudi če imamo krče, tudi če imamo težave. To vse je, so neki simptomi, da nam neki sporočajo, da nujno rabijo našo pozornost. Nujno rabijo pozornost in čas, da se temu pač posvetimo. Kaj torej ponujaš ženskam, ki te lahko kontaktirajo, kjeri tečaji zdaj prihajajo? Ja, jaz senzibilen metodo skozi učim, tako da k temu lahko pridajo tiste, ki začutijo, ki bi želele ali naravno preprečevati nosečnost, ali se bolje spoznati, ali dosegati nosečnost na naraven način, ali pa razumeti, zakaj prihaja do določenih neravnovesij. Ta tečaj imam večkrat, tako da lahko na spletni strani ženskicikl.si ali pa na Instagramu tudi ženskicikl me najdete. Drugače to primarno delam te tečaje, tudi kakšne delavnice, predavanje po sveti individualne imam tudi na voljo. To je pa to, no, zdaj za enkrat večina stvari, mislim, velike energije gre v pisanje pač knjige, ki je pa cakam že neki cajta, tako da senzi plan je to, plus še to, tako da, ja, to je pa to za enkrat. Imam pa tudi en lušten program Čar ženske cikličnosti na spletni strani, ki tako 12 predavanj, pač res začne z neko osnovo, naprimer tiste, ki ne bi šla že senziplan metoda se naučiti, ampak bi pa vse začele malo raziskovati svojo cikličnost, je ta program tisti, ki je za njih, tudi tako cenovno ugoden, fulenih informacij dobiš še priročnik, dobiš še meditacijo, eno, pač res kako sem nekaj 12 predavanja, plus še mojo podporo na vseh za kakršno koli vprašanje. Tako da to, no, bom pa še tudi kaj v prihodnosti imela, še glede plodnosti za nositve, pa še kakšno temo okoli travme, gotovo. Tako da ja, tiste, ki želijo, lahko vejo, ki me najde, no, pod ženski cikl, tako da. Super.
Bi še kaj povedala, ali si vse povedala za danes? Po moje bi lahko še govorila, jaz brez problema, odvisno kaj je, ampak ja, mi je bilo zelo všeč pogovor, tako da je ful dobro vprašanje. No. Jaz upam, da je bilo punca oziroma ženska ali pa kdorkoli posluša zanimivo, ker še vedno pa rada razložim stvari tako, da se sej razume, o čem se pač pogovarjamo, tako da upam, da je kaj ostalo. Če neč drugega, da je sej malo kanček upanja ostalo, zato da se splača malo raziskovati svojo cikličnost, če neč drugega. No. Ja. Hvala Ines, jaz ti želim eno lepo, sproščeno poletje. Hvala. Tudi še veliko uspeha pri, tudi pri pisanju knjige, to tudi ko mi čakamo, da bo... Da bo ugledala luč sveta, nekaj, pa ja, sproščeno poletje, ne? Da bo ja, sproščena trebušna votlina in pa bo vse v redu. Tako. In to tudi želim seveda vsem poslušalkam, pa se slišimo in vidimo kmalu.